the Earth is calling. You have no more time. We are connected by water. Water is our life. The greatest marathon swimmer in the world, Guinness record breaker and promoter of peace, friendship, and clean waters. Who is this guy? His name is Martin Strehl. In my life, I swam all over the planet in more than 100 different countries. I made 5 Guinness World Records in rivers, like the Amazon, Mississippi, the Danube, Yangtze. Now I know what my true purpose is. It's not about the record, it's about environment. Water is our life, but the clean water must be our future. Ker Kalifornijo se v Kalifornijo, iz Kalifornije se ogromno podjetij izseli. Zdaj Oracle šel, ne? Larry Ellison so šli v Texas. Samo v Kalifornijo še vedno ljudje prihajajo. Zdržujejo nulo, čeprav ogromno jih odhaja, veliko jih pa še vedno prihaja, ne? In to taki, ki iščejo v filmsko industrijo, jih ogromno hoče prijeti. Tam jih po 10,000 na dan prijede in odide. Kaj, a kar čakajo pri teh filmskih hišah, ali kaj? Prijedejo na te studije, probavati se to, ono, če bi jih vzeli, če bi jih dovidel. Ne. To je strašen pritis še vedno, ne. Predvsem teh angliško govorečih. Ne. Britanija, Avstralija, Japonska, Koreja, tudi druge države, ne. Kanada, recimo, ne, Južna Afrika, ki so angliško govoreči, prihajajo. Mladih ogromno, ne, sam, to je težko se prebiti v filmu danes, ne, težko je. Ne. Res moš biti nekaj izjemenega, oziroma ali pa nekaj narediti, kar drugi niso naredili. Jaz sem temu bradaču Juretu, ki je že tam, on več kot 20 let že zdaj, ne. In sem ga, jaz sem snemal 6 mesecev tam v Hollywoodu, v Los Feliceu, ne. Ampak s takimi ljudmi, ki imajo se čist blizko reta, to Weinstein, Mickey Cotrell, pa vse take sem spoznal, tudi Spielberga, pa vse te. Sem jaz ravno studijenega, ga sem tam živel. To je tako, ne, ni važno faca, ni važen, koliko si angliško, enostavno moraš srečo imeti. Če te rabijo v tistem trenutku, ravno tako faca, ravno tako postavo, kot je iščejo, in da si tam blizu, boš padel noter te in boš postal neki zvezd, da kar čez noč, ne. Film, to je sreča, recimo film, ne. Mislim, film, dobro, film je film, moraš biti... Igravc, recimo, nek, da rata zvezda čez noč. Ampak, da not prideš, jaz sem Jure to predstavil, čuda ljudje tam. Dobro, delo je z Lady Gaga, tam je snemal neke stvari, bil na Jumbo, nekaj naredil, da je dobil ta green card pa to, ampak ni prišel tako daleč, ko si želi. Pa je postavim fantak, je lep fantak, ne. Jaz bi ga dal v kakšen film, ampak so te Hollywoodari, to je. Kako pa, da si se ti odločil iti v Ameriko oziroma v Arizono, si rekel, zdaj to tvoj drugi dom, kako da si se odločil? Mene je pripelil v bistvu v Ameriko film, ne. Se pravi, The Big River Man, ne? Ja, jaz, ko sem začel, sem se ukvarjal z Amazonko, sva s sinom to večinoma delala skup 24 ur na dan, 7 dni na teden, pa smo bili že tukaj daleč, da so vedela, da to se bo začelo in seveda treba je bilo to posneti. In ker so vedela, da gre to za ogromno svetovno zgodbo, je bilo zelo važno, kdo bo to snemal. Imela smo ponudbanih 50, večinoma vse ameriške te kompanije, potem smo zreducila na 4, jaz nisem nobenega poznal, nobenega. In sva se odločila pa za self pictures, ker so bili mladi. Tam sem imela vse v poglede, koliko je kdo star, ko so bili stari, če 60 let, so izkušnje tam pa to, ampak vendar le gre za ekspedicijo, ki zahteva malo več in so se pol odločila za te. Pa še dobre reference sem imel s prejšnjim filmom in tako se je začelo, sem bil že tam 2-5 šel, bil več mesecev tam, šel direkt v Hollywood,
v center, v žrelo teh filmov, ne, nisem nič vedel, ne v filmih, nek snem, nič od nič. Ne. In že, ki sem prišel noter, te spremijo kamere, potem smo imeli večerjo in tisti dogodek, tistih 10 minut, ki sem jaz prišel, smo že gledali. So že zmontirali in tako vidiš, so to profesionalci za te zadeve. Tako se je začelo, ne, potem pa kar naprej, spoznaš nove ljudi, bil sem vedno več v Ameriki, potem se je začelo tudi malo, potem no, sem spoznal to igralko Olivia Newton-John, preko nje se je začelo, postala je del mojega filma, producentka, vložila tudi precej denarja noter, spoznal Maria Florio, drugo žensko, ki je Oscarja tudi dobila, spoznal Wernerja Herzoga, ki je z nami sodeloval, spoznal te Discovery Channel, National Geographic, History Channel in tako naprej. In vedno več ljudi je bilo in ostavno, najprej sem potoval Amerika, Evropa, potem pa sem kar v Ameriki ostal. Ne. Hišo kupil tam in tako naprej, ja, in zaživel neko drugo življenje. Po čem bi rekel, da se Američani verjetno se zelo razlikujejo od nas Slovencev? Pa kaj je tista stvar, ki bi jo ti mogoče izpostavil? No, Amerika je moja dežela, ne? To je sigurno. Ne? To je dežela za mene. Za tak profil človeka, kot sem jaz, ko premagaš največjo reko na svetu, narediš za svet nekaj, kar noben pri tabo na tem področju ni naredil, da se bori za okolje, za ohranitev deževnega gozda, da pomagaš tem indijancem, domorodcem, not, ki živejo. To so še plemena, ene še odkrili niso. In ljudje začutijo, da postaješ del njih in to se začne vrtiti po svetu. Ljudje te začnejo gledati drugače. Iz te končne podobe postaneš celo speaker, mednarodni. Pristal sem v največjih agencijah na svetu za ta speaking engagement, se reče nastopanje na odrih. V družbi, kot so bili Al Gore, Michael Phelps, Bill Clinton, Bill Gates, s takimi ljudmi te začnejo primerjati, Dr. Weil, Andrew Weil, ta znameniti zdravnik, so celo skupno stopalo v San Francisco, tudi z Bill Gatesom, Bill Clinton, potem z Bloombergom nastopil sem za njegovo agencijo, kako hraniti New York čist, pa tako naprej. In začne se ta pot, ki je pa precej drugačna. Ne. Amerika, to je držela možnosti, ne. Tok možnosti, ki jih imaš v Ameriki, jih nimaš nikjer da svet. Amerika je Amerika in še dolgo bo Amerika. Tukaj izberača postaneš milijarder lahko. V teh naših krajih tega ne moreš narediti. Ne? Amerika ti pa da možnost. In če Amerika vidi, da si drugačen, da si uspešen, da si zanimiv, potem pojdi v Ameriko, pojdi v Ameriko. Jaz sem bil za Američane zanimiv. A seveda, ja. V mnogih segmentih, veliko sem snemal, začel sem snemati za največje televizije sveta. Že prej sem s CNN-om, Sky News, BBC, pisali so v meni Guardian, New York Times, Los Angeles Times in ti. Delo intervjuje velike za njih. Potem pa seveda to vse od tebe zavisi, kako boš te stvari pelil naprej. Kako boš izkoristil to, ne? Biti moraš tam, biti moraš ljudem na voljo, da te vidijo, ker Američani te morajo videti v živo, da si tam. Ko greš, če hočeš račun odpred, pojdi na banko, da te vidijo, da vprašajo, če imaš kaj v žepu, še kaj denarja gor položil. Vse lažje teče, potem že kasneje e-maili, telefoni pa to. Ampak Amerika je drugače. Znači, prvo Slovenija, Avstrija, Italija, tle Švica, to je eden najčistejših krajev na svetu, pijemo zdravo vodo, čista narava, varno pa tako, lepe gori, 4-letni časi. No, tega tam ni. Tam, kje živim zdaj, mi imamo 2-letna časa. Tam je vroče ali pa zelo vroče. Ja, tako, ne. Podobno je tudi v Kaliforniji. Namreč prepotoval sem celo Ameriko, vseh 50 držav ameriških. To sem si želel, naredil. Spoznal tudi večji del Kanade, plaval vse povsod, po vseh teh držav. Plaval sem že v 37 ameriških državah. In tako spoznal sem Ameriko na malo drugačen način. Seveda izhajam pa iz Slovenije, ne? To je moj dom. In nisem več star 25-30 let, tudi meni leta tečejo. Kje bom preživel konec življenja, ne vem, težko je reči. To je težko zelo napovedati. Z eno nogo sem v Ameriki, tam imam dom, tukaj imam dom, še starše in
Težko je to v tej situaciji moji, ko sem še zelo aktiven, praktično, ne. Potujem še vedno ogromno nastopom, tako da težko mi zdaj reči, kje, ne. Rad imam te kraje, prav, jaz imam Ameriko na dveh koncih, tukaj in tam. Živim v dveh Amerikah. Iz Amerike se vračam v Ameriko, iz Amerike se vračam zapet v Ameriko. Ja. Ampak preden si začel plavati, deva povedati našim poslušalcem, da prodošli na podcast UF, z nami legenda Slovenije, legenda sveta. Res, jaz sem toliko vesel, da sem te spoznal, da si ti danes tukaj. Čas nama je obema, da si se res vzel čas, ker vem da nimaš časa za vse, pa da se ti ogromno dogaja, ogromne stvari se ti dogaja. Pa kdaj pa povedati za naše poslušalce, čist začetka, zakaj si ti začel plavati? Ja, sej, kar hecno vprašanje, ne. Iz doma, kjer izhajam, naša kmetija je krepko čez 100 hektarjev, ena največjih na Dolenjskem, se reče Špančkova domačija. Imeli smo 16 hiš, 16 hlapcev zaposlenih. Hlapci včasih niso bili plačani, ampak so imeli za prespat, pa za pit, pa za jest. Tuk, da si preživel in imel dom. Denarja pa ni bilo tako, ne, dobro. Mi smo ga že imeli, ampak so bili strahotni stroški. In jaz sem potem zrasel po vojni v teh krajih. Država nam je ogromno vzela, ker smo bili tako kot veleposestniki. Po noc so hodili, so kravije, malo prašiče, salame, šunke, žito. Ja, komunistični čas je. Ja, komunistični čas je. Oči je šel potem na dopu, areste, je šel v službo. Se je moral upisati v komunistično partijo, ki če se ne bi ga ne bi vzeli v službo. Vsak, ki bi na dobu, je mogel biti v komunistični partiji upisan. Potem so ga pa pustili pri miru. No, jaz sem bil takrat star že 6 let. Mama je bila doma, otroke merkala. In smo hodili na tako imani stajnik, ne na perivnik, so hodili ženske pracovine, ki so bile kolene čeva, po zem, mrzla voda, ledena. So včasih let razbijali, da so čeva prali. So imeli čez zabuhle prste te ženske boge. Čas tudi nisem vedel, ampak danes pa to vem, ko mi mama to kaže in to vem, da je res. In no, ko je bilo malo bolj toplo, tam že aprila, maja, jaz sem hodil vedno z njo, sem bil red tam. Tam so taki potočki prehajali z tistih hribov dol. Je bilo kup rakov noter, rib, žabe, kače, polži, vse je bilo noter. Jaz sem to delal, take jezove, mlinčke, mama je bila vesela, da sem imel skozi tam okolj. Malo sem se namakal, pa sem se tako odreval od stene do stene, malo, ker mama naša ne zna plavati in ko si ni naučila. Ne? Oči je bil jagar, je bil skozi po gozdovih, prešiče lovil, pa srnjake, pa zajce, pa tako ne, je bil dober lovec. Pa tudi kmetija, jaz smo ogromno živalskega sveta doma, tako ogromno psov, 3 sorte izjemnih psov. In ko sem rastel, potem pa želel sem se iti v reko Mirno, ki je bila pa 2 km stran. Ne. In tam so mi prepovedali, da če bi šel, bih fasal na kmetih. Kaj, da bi si debutonil? Ali ja, ker so se bali, da bi se utopil, ne. Ker je bila že bolj globoka voda, pa to, ne. Jaz sedem na dvorišču, sem bil majhen še v šolo ne sem hodil. Gledam otroc, gre vsi kopat se, jaz pa kar pomf čez dvorišče, pa dol po Ločejcah. Je bil tak, so bili kolovozi, ne, je bil blato je bilo prej na zimo, potem na poletje so tisto blato zdrobili, bil prah. In sem tisti kolovoz tekel, si kade za menoj, ko za konjem, ne, tisti prah. Sem prišel čist rdeč dol do Mirne, ali sem prišel, in sem šel v vodo, tam, ki je bila nizka, in sem se tako po rokah spuščal. No, potem je prišel k nam inženedar, je stanoval pri nas, potem je šel on lahko z mano, z njej sem pa lahko šel. Sam, ko sem jaz domov prišel zvečer, so me čakali, da jih bom fasal, ne. Ker so povedali očetu, ki sem bil, je šel v vodo, rekli so ne, in jaz sem se bal iti v hešo, sem pa v kozavcu spat, ne, da me oče ni dobil, da se je malo ohladil. Pol 2 dne sem bil tako bolj z doma, mama mi štrudel prinesla tam na Štirno, da sem jaz dobil. No, tako sem malo ušel, da ne sem bil vsadan glih tepen. No in tako sem začel plavati, sem splaval, ne, bil zelo dober pod vodo. Potem sem večkrat šel v šov in oče moj mi je lovil, je imel tak moped in je šel z mopedom za menoj.
In sem tekel po travnikih, da mi ne mogel z motorjem dohitevati po travnikih. Ne. Uh-huh. Sem skočil večkrat čez potok tam, da ne mogel čez potok, je mogel motor čez nes pa to. In sem toliko časa bežel, sem prišel do Mirne. Tam v Mirne sem po vodo skočil globoko, tam me pa ujet ni mogel. Ne seveda, ne? Ja, ker ne znal toliko plavati, ko jaz že. Jaz sem pa zelo dolg pod vodo in me spoh najdu, ne recimo. In tako sem se v vodi počutil tako varnega. Voda mi je bila tak zaveznik, pa sem začel ribe loviti. Potem na rake, polže, bilo je ogromno kač. Teh kač smo, nismo nič bali. Ne? Uh-huh. In sem večkrat veliko rib prinesel domov. Tako na roke smo lovili, ne? Sem kar ribe tipal not pod moli. A kaj, to greš ko spod, pa spod greš, na prste zakrapa, kaj? Ja, ali jo potipaš po trupu, uh-huh. ker ne beži, če te ne vidi, ne beži. Aha, jo potipaš, koliko je dolga, debela, potem pa zagrabe za glavo, pa ven potegneš, pa ven vržeš. Ne? Uh-huh. Ene dve, tri velike sem ven zabrisal. In sem pa ribe prinesel domov in so bili veseli, pa sem jih primer pustil. Tih nisem fasal spet, ne. In tako, ja, tako je bilo včasih, ne. Ja, včas je bilo. Ker včas so teplje, ne, v šolah, če smo nas fino nasekali prve roku, ne, smo ženske modrčke vlekli, pa to smo jih dobili po prstih. Potem doma, če z nisi na cesti rekel župnik, kako si ga srečal, si mogel reči hvaljen Jezus. Če nisi rekel, je potegnil palico spod teste velike obleke, ki je imel, pa ti vsekal čez hrbet fino. Ja. Ja, tako je bilo včasih. Ja, pa se noben star se ni veliko. Ne je bilo, ne. Če si povedal doma, še doma je dobo, ne. Ja. Ki je doma, niso smen čvej, da si je ušpilal. Mm. Tako, potem sem rastel gor, ne. In pa sem začel igrati kitaro, recimo. In en dan sem bil doma na dvorišču. Na kolo držim v roki. Mi smo imeli strašno farmo, tudi 5500 kokoši smo imeli zraven. In sem rekel mami, veš mama, te pa takole, jaz ne bom več delal doma, jaz hočem plavati pa igrati kitaro in bom šel v Ljubljano. Kokoš pa šel, kar zdaj s kolesom grem. In moja mama ni varjela. Prav ne boš nikamor šel in sem v bistvu ušel. In pa je tekla za menoj, s tisto metlo, da me bo ujela. In meni, makadam, šel v Ljubljano, gor čez Vešno goro. Se je kadil, so bili makadam samo glavno, ne, na Škofeljco, no, do prvih hej sem prišel, sem začel stanovanja iskati, sem kar po hišah, pa sprašal, oče me kdo mara. Mm. In sem dobil v dveh dneh 49 stanovanj, naslove pisal, od 5 jurjev pa do 15 jurjev so bile cene, takrat tisti rudari, ki so bili, ne. Mm-hmm. No, pa sem stanovanje dobil, za 5 jurjev sem tam pri enih kurah, pa pseh spal noter, je bilo kar v redu, so mi še zajezdali. Pa sem kolo pripel, kolo sem imel že seboj, da sem se, pa sem pa za delo iskal. Sem šel pa v avtomontažo, sem pa gume pumpal na roke, ne. Ker tam ni noben gume pumpal na roke, jaz sem jih pa. To se še pumpal? Ja, na roke. In, mislim, za gume pumpal noben ne bi mogel zmanj, da bi me premagal. Uh-huh. Jaz sem tekmoval, se čisto izgubil. So vsak mu rekel, da ne boš temo šel kaj staviti, boš sigurno izgubil, ne. Pa sem pa tam delal 13 mesecev, no pa sem šel pa kitaro še delati naprej. Pa sem pa kitaro igral ogromno, glasbene šole vpisal, sem jo vzel, sem jih kar dober. Pa sem pa, znam, sem pa plaval skos, ne. In doma... Pritno bolj ljubiteljsko, kako, mislim. Ja, s kitaro sem jaz igral kar dober, ne, tako, kar bolj profesionalno. No, kar se tiče plavanja, sem mislim. Plavanje pa čisto ljubiteljsko, ja. Tako, da sem plaval, ker sem zelo rad plaval. Ker sem tudi učil zraven, jaz sem imel od pol šestih zjutraj do desetih zvečer vsaki dan urnik, na 5 minut naštelano. In 5 minut, če sem se zamudil, nekje sem je že urnik varil. Še danes mi kakšno reče, imaš 5 minut časa, ko čas ga nisi imel. Ne? Tako sem bil narejen in sem ustvarjal, zraven sem še tudi karte igral velik, poker, ta rok smo igrali za denar, kar velike denarje. Tako da sem še tam dosti zaslužil, odprl sem 4 bančne račune. Enega za potovat po let, enega za inštrumente, enega za to, da si mu hišo naredil kdaj, enega pa za življenje vsakodnevno. In tako sem tam na jugu banki niso vrjel, kako lahko en tak mlad fant on mu tedno toliko denarja zasluži. Ker sem delal, učil, karti špilal in čas sem imel ogromno denarja. Čas sem zaslužil on mu tedno toliko ljudem mu leto. Ne, ne. Mm. So vse na banku niso takoj. Kaj te pa gnal tle notar? Ma, gnal mi kaj je, si bil ta ogen? Gnal mi je, da bi še kupil dobre inštrumente, dobro kitaro, mm-hmm. ki je bila zelo draga takrat. Kje je bo, kdo je bo naredil za mene? Želel sem se iti v Španijo pa to. Ne.
in da bi začel plavati, po svetu hoditi. Ne. Se pravi, postolovščine so postolovščine te avanture? Postolovščine, avanture so me gnali, ja. No, potem pa jaz sem šole končal, vse za kitaro in prišel do kruha. Pa sem še rekel, zdaj grem pa na morje in sem šel na Hvar. Bil sem v Starigradu, hotelu Arkade, tam sem plaval in sem spoznal Hrvata Veljka Rogošića in njegovega trenerja. In trener pride k meni pa reče, tam ne bi en red s tabo govoril. In sem šel ven, sem takoj videl, ker on je bil v bistvu moj idol. Takrat, ne. On je bil zvezda svetovna, en najboljših plavalcev vseh časov na svetu maratonskih. Tudi v bazenih je bil na olimpijskih igrah, potolku čuda rekordov. In premaga Rogošića, takrat je bilo težko. Ne. Pravi, vidim, da dobro plavaš, lahko bi bil ti profesionalec, ker nisem nič, in plaval za denar, ker nisem nič vedel jaz takrat, kaj se to plavati za denar. Ja. 70 leta, ki už dobil denar v vodi, kdo te bo dal? Kam češ jeti plavati, kam boš letal, še nikoli nisem šel nikamor za to. Prav tle podpiši, jaz sem generalni sekretar za World Professional Marathon Swimming, jaz se sešem Chicago, podpišem in tri dni kasneje sem plaval Capri Napoli, največji dirko na svetu takrat. Finale svetovnega pokala najboljših maratonskih plavcev na svetu, jaz sem pa gost. Plavali 24 moških in pa 16 žensk. Jaz sem bil gost in na koncu sem bil deveti. Takrat sem me spoznal, ne, dol spoznal sem vse trenerje, vse najboljše plavalce, tudi John Kinsella, ki bi svetovni rekorder na 1500 kravlj, takrat Američan, še danes imam dobre odnose z njimi, z mnogimi drugimi, trenerja od Mark Špica, Johna Kenselmana sem spoznal, knjigo dal, čeprav sem pol od Vlada Čermaka tudi dobil, no. Z njim sem delal 27 let, pa z dr. Dragom Petričem, on mi je ogromno povedal, brati Petrič sem spoznal takrat, vedno več ljudje sem spoznal. In Rogošić je v meni videl, ne. On me ne bi seveda nikoli ustavil, če ne bi videl, kako jaz plavam, recimo. Kako, kakšen stil imam, kako grem, kako drsem po vodi in kako voljo imam in tako naprej. Potem so postala prijatelja, dobro sodelovala. On me je naučil čisto vse. Nobenih skrivnosti ni držal zase, vse mi je dal. Dokler nisem prvega njegovega rekorda zrušil, takrat so se stvari pobrnili. A, tako. Od takrat naprej pa niso lahko več prijatelja. A, zanimivo. Je, potem sem, on je govoril, da bo plaval Donovo, Mississippi, Yangtze, vse živ. Amazonko ni umenjal, še vedno je takrat, ki je najbrž. In vse to, kar je on govoril, sem jaz odplaval. In žena me enkrat kliče, prav Martine, nemoj više plivati, prav veliko ne spava ništa. Ja, se poludi. On je bil tako čudno mu je bilo, ne, ker... On je bil le zvezda, ne, treba vedeti. Ne. No, začel sem spoznavati vse te svetovne ase, tako v bazenih, kot v maratonih. In Južna Amerika, Centralna, Severna Amerika, Azija, Afrika, potoval sem po celem svetu, Avstralija, Pacifik, Evropa. Bil sem vse povsod, dobil sem 16 pozicij za plavati, dve karte za 140 dolarjev na dan, pa še nagrade. To pa... Velik, boljše dobro, kot danes. Ja. Dokaj so bili samostojni. Potem je šlo to pod Fino. Aha. Fina prevzela in začela maratonsko plavanje malo bremzati, tako da oni so bolj izpostavljali bazensko plavanje. Pa kakorkoli, no, jaz sem se pol odločil na svoje. Nisem več z njimi sodeloval, sem začel sem plavati reke. No, sve to sem da hvala to vprašati. Ja. Snemati filme, namreč odločil sem se za Donovo, so bili 3-0 in pa potem vojna v Jugoslaviji, začel sem plavati z geslom za mir, prijateljstvo, čisto vodo. Vedel sem svet nekako drugače, kaj svet v tem času potrebuje. Da ne govorim, Mississippi, ki se je zgodil 11. september, so World Trade Center zrušili teroristi. In ko sem prišel v Ameriko, kako zgodbo sem naredil, praktično popolnoma neznan, pa bil praktično številka ena v medijih v Ameriki, tam več kot 2 meseca. To, tako ne, vse se je zgodilo nekako z nekim namenom in pa tudi v pravem času. Ko sem začel plavati s tem geslom, se reče Swim for Peace, Friendship in Clean Waters, se reče plavanje za mir, prijateljstvo in čisto vode, je bilo zelo lepo sprejeto. Jaz sem se malo bal, ne, to je bila pač moja ideja in kako bo to
nekje sprejeto in ljudje so to sprejemali zelo dobro. Ne. Rabijo heroja. Ljudje v spohu težkih časih, tudi kako si omenil, rabijo nekoga, ki lahko reče, lej, on pa dela ta pravo stvar ali pa on plava za nas. Ne. Ja, recimo, ko sem potem šel Donavo čez celo Evropo, začel sem Donav Eschingenu, se reče Schwarzwald, črni gost v črni obleki do Črnega morja. Ne? Majna simbolika iz črnega gozda v črni obleki do Črnega morja sem plaval preko 10 držav. Takrat je Lojze Peterle postal zunanji minister, moj sokrajan dol, sošolec tudi. Potem vlada je padla, takrat leva so prevzeli Bajuk in ostali so prevzeli Janša in vsi ti so prevzeli. Takrat, no, meni je šlo to pač na roke, ker smo zelo za tam Peterletom Donavo zastavila, tam v Trebnem, noge na mezi smo imela, pa so se pogovarjala malo neumnosti, tako iz domačih krajev, ne, tam otroštva. On igra orgelce, pa kitaro, pa na glavnik, mi smo pa Lumparije špila, ne, pa tako naprej, ne, in pol pa včasno se videla tam v Trebnem, pa sem prišel k njemu čistko za dolg čas, pa sem rekel, Lojze, ti pa jaz lahko narediva nekaj za svet, kar še neben ni videl. Sem rekel, kaj mesi, če bi se Donave letila. Pa so se v roke segla in takrat to je bilo oktobra, 25. junija sem je že plaval. Ne. Tako, ne, zanimivo vse to in potem te emocijalne zadeve po vojni, spoh Srbija dol, ko si šel v trgovine, ko ni bilo nič, tudi mleka ni bilo, ko so ga na cest pokupili, ko so prišečen kravem, tu prišečen so ga dal, ne kravem, prišečen. In ne vem, kakaj živalim psem. Je všel v trgovino, si lahko kupil sol, poper, olje, kis. 5 stvari sem naštel, vse prazno, nič, nič ni bilo trgovina. Vsi mostovi, vse je bilo zrušil v Novom Sadu, prejde CNN, prejde Reuters, vse medije sveta, Associated Press. Me sprašuje, Martina, vidiš to, žalostna slika, ne pravo. A smo mi krivi, da imamo vse mostove v vodi. A kdo je kriv? Takrat je Milošević Vajti držal v rokah. Ne. Zabil ladjo, zaprl noter ladijsko pot Donavo. Ne. Tako da Romuni niso mogli iti gor proti Hamburgu po Donavi. To ne smel narediti, ker Donava je international, se reče, mednarodna pot. In jaz sem bil tiho, nisem upal dati sporočilo Miloševiću. Jaz sem pač se malo diplomatsko izmikal. No, potem sem prišel v Beograd na Kalemegdan. Zopet iste televizije. Dej, povej kaj Miloševiću, ker namreč jaz nisem vedel, kaj se to v svetu dogaja, ko sem jaz sporočal te medije, te novice medijem. In so začeli iz vseh koncev sveta pritiskati na CNN, na Reuters, Associated Press, dejte tega fanta ponuca, dejte ga, ne, ker predvsem zaradi tega Miloševića, ne. No, končno sem v Beogradu dal prvo izjavo proti Miloševiću, ne, da to ne, in to so Romuni skakali, so salte delali, kako so bili to veseli. Končno prvi človek na svetu, ki je nekaj naredil dobrega za nas. No, potem, ko sem plaval dol proti Donjem Milanovcu, proti Lepenskem viru, ko se reče Srpsko morje, tam not je veliki kazan, golo brdo, so prišli snemati, če sem utopil. To je najnevarnejši del Donave, ki gre iz 2 km na 150 metrov, to voda nori. Kaj, vrtinci ali tako? Ja, to je, tam gre do ladje noter. So prišli snemati, vse televizije iz Beograda, vse so snemali direktno gor. Tu ogromno ljudje se izbrali, kot nogometna tekma. Jaz pa tam noter, navezan noter, Borod Sen v kajaku, ladje v Mejc, tle skranja je vozil. In tako smo se bali drug za drugega, da bo šlo vse not na dno. A se je rekel, fantje, gremo čez, pa če hodeče vzame se skupne. In smo šli čez in so bili dobre novice, Srbi znajo pisati, moram reči, take novice. To sem po mojem svetovni prvaki v novicah, kakje članki to, kak na televiziji, kakje novice. No in gor na skalovju imate tisto napis Trajanus. To je rimski imperator, vodja in to je narodni heroj Romunije. In ko sem šel jaz, mimo sem tako z roko kazal gor na to in to so Romuni videli, ne, da je, in to je nacionalni junak Romunije, kar jaz nisem vedel. In prišlo je tako daleč,
Da je potem zonalni minister Romunije napovedal, da prišel plavec z menoj, celo predsednik Konstantinesku, Petr Roman je bil takrat zonalni minister, prišel je. Ne. To je bilo dve ladje samih novinarjev. Ne. Čeprav si poškodval dva dni prej gor v hribih, si nogo čez korez. Kako pa je plavo s tabo poje? Je plavo tam nek 20 minut, 5 minut. Okay. No, dost, za nekoga. Dost, tako, ne. So se lepo pozdravili in Romunija mi je bila odprta. Ne. Bulgarih pa ne marajo. In tako naprej šlo, mislim, to so take čustvene zgodbe, recimo, ki sem jih doživel takrat leta 2000 dol, ne. Prišel sem v češko rezidenco, vemo, kakšni časi so bili to tam, za tega se reče, no, češko, no. Za en je bil tak, za druge tak, pa je pač en poseben predsednik, ne, recimo, ne. Ja, ti imaš eno isto super moč, ne, če se zavedaš to, kot Mike Tyson. Iron Mike Tyson je boksar, legenda boksarske, sploh en izmed najboljših darcov in ni da ni. Oba sta izjavila enkrat v intervjuju isto stvar, da se znate hipnotizirati. Ja, hvala. Ja. Namreč z Mike Tysonom so se spoznala na Sundance-u, kjer je imel tudi film. On je posnil ta znameniti film Mike Tyson. Uh-huh. Ki ni dobil nobene nagrade na nobenem festivalu, ampak vse posod je bil vabljen. No, jaz sem takrat zmagal na Sundance-u, to je bila velika stvar, ne? Zmagati Sundance, največji festival filma na svetu, da sploh priješ v tekmovalni program, kaj še da zmagaš. Ne? To je bilo jaz. Celo nagrado audience sem dobil 15.000 dva glasova, oni, ki je pa Oscar dobil, je pa dobil 15.006, on je pa audience nagrado potegnil. In Mike Tysona so se takrat prvič srečala, in moram reči, da me je tako presenetil, tak vitek v pasu, je res železni, tak konj. Iron, ja. Kake mešice to, ne. So se masa se boksala. No in ta britanska firma je, kupila oba dva filma, mojega, Tysona pa še dva. No, tiste dva nista bila uspešna, moj film pa Tyson si pol prodajal. No, potem so se srečala še v Scottsdale, tle, ko je živim v Arizoni, dolje, kaj je Mayweather, on živi v Las Vegasu, Floyd Mayweather. Ja, mali tim. Potem dolje je bil Cassius Clay tudi, sem ga pel včasih na zajtrk, tam v W3 hotel. No, jaz sem bil tam, so se spoznala, pa sem ga pa domov prišel iskati. I bi že malo bogi, ne. Ampak, fajn, no tako da, tih bokser, jaz sem povedal, poznal sem tudi Holyfielda, sem spoznal kasneje. In spoznal sem tudi brata Klečkov, oba dva, kup teh bokserjev sem spoznal tako, mimo grede, ne, če smo ravno pri Mike Tysonu. Moram reči, Mike Tyson kot bokser v javnosti je drugačen. Tako kot sem jaz, recimo v vodi drugačen, kot sem pa tako bolj privatno. Mike Tyson je tak zelo družinski. Vse veste, da se je zgodila tista strahotna tragedija. Ko je hčerka, ta malčkina, ko je na treadmillu laufal, ne, on je kar tekel z veliko brzino, ta malčkina punčka je pa stopila na treadmill in je vrglo in je glavo odprlo. Ne. Mislim, zelo žalostna zgodba, 4 leta stara. Ne. To, daj si ti zamislil, da se tvojemu otroku to naredi. Ne. To ja, može biti kar močeno v glavi. Ne. Mislim, to so tragedije strahotne. Ne. Jaz sem Tysona pol srečo potestil, sem ga malo potrpljal. Mike, ne, je kar jokat začel. To, tako, ne, vidiš, kaki človek je, res je imel tisto burno življenje, živeti v stotinih milijonih evrov, ko mu jih je Don King dajal, ne. Namreč, ko sem jaz Mississippi končal, je Don King prišel v Washington, me je vabil, če bi plaval Nil, ker on je Sudanc. Kot Kofi Annan, ko je Združenih narodov bil sekretar. To so Sudanci in nisem vedel, da je. On takrat mi ponujal začetka na 2 milijona dolarjev, ne. Sem rekel, še na nula zraven, pa mogoče bi Nil uspel, ne. Nil preplati zelo težko, ne. Organizacijsko, takrat sem se pol jaz bolj odločil za Amazonko. In tako da v boksu sem prišel, moram reči, tako zelo blizu teh raznih, ne. Mike Tyson pa še enkrat, ne samo, da je veliki šampion, tak bi v ringu, on si je zaslužil še več, kot si je. Igral je ene čudne življenjske zgodbe, privat s tistimi ženskami. Bil v zaporu, bil pod plivom omil. Pa golobe imel, ne? Fuj. Vse ni sam kriv. On je imel za sabo ljudi, ki so igrali z njim, delali z njim, kot s kakšnim psom, ne nazadnje. On je kupoval avto tem črncem, revnim ljudem, take drage avte, hiše mi kupoval, denar mi je dajal, on je bil cool.
ne vem, kot dedek mora vsaki dan na cesti, tako dober človek, ne. Tako da na zadnjemu ni ostalo skor nič. Skor nič, propadl, toliko milijonov, več kot pol milijarde, 600 milijonov je imel in vse zapravil. Pa ne zaradi sebe, zaradi drugih, zato je toliko dobrega srca. Pa vedno, če ga bo srečal danes, kje bo rekel, ja, ni mi žal, ko sem dal ljudem. Še enkrat bi to naredil. Vsaka čast. Oba imata hipnozo. Ja, si prej prašal. No, tako, no. Namreč, jaz, ko sem Donavo plaval leta 2000, to je bila moja velika izkušnja. Nisem vedel, kaj se bo dogajalo. Močno sem shujšal. Na Donavi sem začel plavati z 96 kilogrami. Mississippi 111, recimo, ne, sem skušal za 24 kil. Na Donavi sem pa tudi zgubo sem prišel krepko pod 80 kil. Utrojen sem bil, vode bila mrzla. Še v Budimpešti sem 14 stopin, čeprav v obleki, ne, ampak tudi na Everestu zmrznijo ljudje, pa imajo danes najboljšo opremo na svetu, tudi tam zmrznijo. Tudi mene je zeblo. Moja temperatura je bila že 33. Roke so mi bolele, jaz nisem mogel zjutraj začeti plavati. Borot je bil zraven, sin moj, ne, je mi gledal, on je vedel, bom splaval. Vsaki dan je bil riskanten, a bom šel še naprej, ne bom šel več. Ne. Bolelo me je pa v glavnem tle ramensko obroč in to roka dol nad komovcem gor. Potem sem se na dveh, treh urah zlaufal in začel plavati. In vedno razmišljal, kar nekrat mi je povzelo. Jaz imam tako močno koncentracijo na to, da v bistvu pozabim, da plavam. In praktično takrat me ne. Jaz pravzaprav hipnotiziran sam sebe. In sen je to on parkrat opazil, da sem začel plavati, kukača sem pa kaj. In mi ne nič z veslom rukal kaj v rebra, da bi šel naravnost, me kar pustil, sam sledil. In to traja ne dve minute, tri minute in konec. In ko tega konec se mi zdrug človek. Tiste bolečenje kar zginijo, so kar zginile. Jaz, to je bil šok za mene. In to sem začel ponavljati te stvari. Zato sem Donavo takrat izpelal, super, ne. Ampak potem si pa začela voda ogrevati. No, začel sem na 8 stopinjah, kor v Donaueschingenu. Končal sem na 32, 47 stopinj je bilo v Senci, v Konstanci oziroma Ažiža, dol, nek sem končal. Dolje gor je bilo v Romuniji, gorno v Nemčiji, pa dež padal, tako slabo vreme pa to, ne. Ampak so prišli tudi ti iz Bundestaga, ne, so prišli slovenskega porekle, prišel gor, ne, danes, ne vem, težki milijonar, vse ti. Tako da vse ambasade iz Berlina, iz tega, ljudje tam, res, in tudi na koncu potem, in ko sem na koncu plaval v tej topli vodi, dol, mi te stvari niso seveda več prišle, ne. Lahko pa danes povem, da to hipnozo pravzaprav sem sam poštudiral in jo tudi danes še uporabljam. Jaz to ne vem, če lahko drugi to naredijo. Ja, to moš tako. To je težko meni razložiti nekomu, jaz to lahko naredim. To je v bistvu, kako bi rekel, to je kot en del ene joge. V glavnem, jaz sem bil v Fairfieldu, v Iowi, 6 tednov, na tako ime Transcendental Meditation se imenuje. To je posebna meditacija, ki mi je učitelj Scott učil. No, imel sem partnerja, ki on je ves čas spal in poslovnež. Jaz sem bil resen, sem te stvari, tam je v Maharishi center, ki hodijo od Andre Agassi, Don Johnson, ki gre v teh filmih, Miami Vice, potem Angelina Jolie, potem Michael Douglas, Zeta Jones hodil dol te centre in mislim, tudi so indici, tam jih je preko 1000 bilo takrat nekaj, imajo to. Veliko sem odnesel od nek takrat, recimo, ne, smo se tudi te stvari, bil sem tudi speaker s svojim filmom, David Lynch-a sem spoznal, do tega sem znamenitega režiserja, Alan Spielberg, številka 2, se je ravno tam preselil. In on je moj film gledal, pa je zraven mene sedel, pa nisem vedel, kdo je, pa sem mi ga potem predstavili. Jaz sem potem pa njegov film, ki je tudi za Oscarja dobil, in tako spoznaš nove ljudi. No, smo se na mojo temo v tej meditaciji ogromno pogovarjali. Ogromno smo se pogovarjali, veliko zanimanje je bilo. Je premalo časa, da bi razlagal te stvari naprej. Koga sem jaz potem vse srečal še zaradi tega. In kam so meni vse vabili. Sani Gaj, indijsko recimo
se hrani z sončno svetlobo. Mm. On ne je nič, v sonce gleda. Ne? To so, so geni iz Indije, ko se ukvarjajo s to znamenito jogo. In, no, to je globoka meditacija. Ta. To so take čudne stvari, da za medicino so ga imeli v bolnici 14 dni, pil ni jedo nič, ne, 24 ur pod policijsko kontrolo. Jaz imam teh zgod čuda, pa ni časa, da bi se res spredil. Ja, definitivno. Tako. Vem, da ko si plaval Amazonko, da pač te reke so blazno umazane, verjetno notri so trupla, ni da ni kemikali, a da so ti mogli tudi kri prečrpavati non-stop. Kako ti to poteka? To meni ni bilo čist najbolj jasno. No, kri, da bi mi gleh menjavali kri. Mislim, ja. Pa to info vze sem že dobil, pa tak, ne. Aha. Da bi mi kri menjavali, ne. Čeprav sem imel na ladji, mislim, verjetno najboljši medical team na svetu, takrat najdražji. Dr. Rifat Latifi, recimo je, kot ga imenuje trauma surgery, on je ameriško vojsko zdravo v Afganistanu, Iraku, dol, so bili brezupni primeri. On jih je obdržal pri življenju in dobil strašno reputacijo Amerike. In mi da so se spoznala slučajno na Dunaju, na letališču. Ko sem ene Romunke srečal, tam pa so govorili romunsko, pa srečem, bo naziva, se obrni okoli, znaš ti romunsko. Čisto slučajno, on je pa zraven tam, tako sem se spoznala, so spila 3/4 litra borovničevca mojega. Pa kaj delaš in tako sem prišel do njega, pa sem preko te Deleoni Stanonik, Mateja, naša zdravnica, ki je v Ameriki velika persona glede Alzheimerja bolezni. Za Alzheimerja, ona je v svetovnem vrhu glede tega. No, potem je ona še se vključila in sem imel strahotne, dobre občutke, da to pošlo. Ne. Oni so skrbeli, ne samo oni, tudi z lokalnimi smo bili zelo povezani, z vsemi medicinskimi, z doktori, z zdravniki. Jaz sem imel praktično Amazonko od predsednika Garcije, žal je samomor naredil se v strelu, me ga je založil fajn človek. Tudi naš Rupli bil zonalni minister, pri njemu takrat polk je bil konc. In imel sem od vrha, od Lule, teh generalov Brazilije, Kolumbije, osebne telefone, vsi so mi dali, samo da bi splaval Amazonko in naredil dobro reklamo za njo. In ko sem začel plavati Amazonko, recimo je Peru, na prvi strani, čist cela prva strana je bila moja slika noter, v Peruju, ker sem začel plavati v Peruju, dešli je ko škafa. No, skrbejo se za mene odlično, se je bilo le 22 ljudi iz moje ekipe, je bilo v bolnici. Vprašanje časa je bilo, kdaj šel jest. Res so me tukali, dr. Kotarjeva Tadeja na infekcijski kliniki v Ljubljani mi je pripravljala več kot leto dni. Vse so me cepili, vse mogoče, kar obstaja, in to testirali, če to dela. Tle sem pa zvedel, da sem imun na hepatitis B, kar je zame sicer zelo dobro. Ker dolje v Amazoniji, tam je hepatitis. Ja, sem se cepil, glih, za B kombinacijo. No, gremo v Afriko tudi. Ja, tudi so, ko už prišel nazaj, pedi pa, če greš v trope, pedi obvezno dati kri, preglej si, če si vredo. Okay. To je bolj važno, kot tam dol, ko nazaj priješ, moraš se pregledati. Mene so pregledali, jaz sem imel parazite noter. To ni dobro. Če bi jaz ne bi imel tako dobre zdravnike, jaz bi šel, bi spokal. Tudi v Londonu sem bil, ker je najboljši center za tropske bolezni na svetu. So vodilni, tudi potem so mi 17 od prvetu zelo nazadnje in povedali, da sem končno čist. Zdaj, doktor Tadeja Kotar mi je učila zelo, ona je doktorirala potem strojske bolezni in mi je učila, kako ravnati. Jaz sem bil v bistvu kot zdravnik, da so se vsi od mene učili dolj. Kako, jaz sem mogel vse, jaz sem mogel vse naučiti, kako se zdraviti, če fašiš malarijo, če fašiš kakšne denge je hudo zadeva, ne, in druge stvari. Ker Amazonko, plavac, proti tako velikim tropskim boleznim, proti tako številnim parazitom, proti tem indigenous, ko se reče, temi domoroci, indijanci, se z njimi, pirati, ki jih je ogromno dol, ne, celo svojimi ljudmi na ladji imaš do zdela, se mogo celo dva nakotirati zaradi tega. Tako daleč je to prišlo. Oh, to so mamilaši, mamila je dosploh američani. In ko mamil ne, postanijo zelo agresivni. Tako da na koncu prpela celo ekspedicijo, smo še parjatli. Na koncu smo se objemali. To je ponovat, so vsi skregan na koncu. Mi smo še vedno parjatli. In tega Pola, ki star 25 let, ki znova že napadil mojega Valterja, sem ga res zbil v vodo, skočil na njega, sem je v topu, ki je bil nezavest, ga dvignil ven.
smo ga poslali domov in mogel sredi džungle, sem ga poslal, pedi kamer, češ, umre sredi džungle. Na tri tedne je potoval, da je prišel na civilizacije, se rešil, prišel na Sundance in predno smo šli noter v dvorano. Tudi Aleš Fejl, že je bil gor ta znani fotograf, no tudi z njim sem rekel, kar počak, tle bo šel z nami not, čist na konc, no in prede pol, prav Martin, a me še maraš tako, ne? Sem rekel, pol, nemam jaz nič proti tebi, pa prede k meni, prav, a te lahko, a te lahko objamem, pa sva se obstisnila, ne? Prav, a bi lahko gledal tvoj film? Ja, sem rekel, se ne samo moj film, se to je naš film. Bravo. Lahko greš not, počakaj do ta zadnjega, boš šel z mano noter in boš vedel film, kar solze sem mu prišel na oči. On je vedel, ne, da ni bila njegova napaka, da je z nožem prišel, nekaj mu je John naročil. Da, jaz sem jaz sedem čavno dodatnih in smo li zraven Kolumbije, so hoteli kokain, hašiš, heroin, pa te stvari kupovati. In jaz tega nisem dovolil, nisem dal čovno takrat. In to je bila cela revolucija, ker tam dobiš za $10 cele vreče, to so Ameriki milijoni, milijone prodajajo, kako iz Kolumbije spraviti mamilo Ameriko, to je umetnost. In tam jih dobiš, kako češ, za par dolarjev, ampak nekadar sem je zraven. In to je bilo, to je zgodba za še en film posnet, ki bi lahko Oskar je dobil. In tako smo se tavkli dol proti koncu, na koncu pa bitka s pirati, da še to, ne vem, ne, ta bitka s pirati dol, ne. Ker ko sem sprašil do Goropa, ko me je sprejel župan, zelo prijazen človek, je rekel, Martin, od to naprej pa ti moram nekaj povedati. Včeraj so pirati ubili tukaj dva. Kapitano so na zadnje navezali kamen na noge in ga držali nad vodo, ki ima denar, viski, cigarete, ni imel, res ni imel. In so ga spustili pod vodo in omred. Kaka smrt je to? Katastrofa. Pravi, jaz sem bombardiral se, če češ tih dan pet. So odlični, na jiu-jitsu strelati, sem jih parpelali, sem se malo tepil z njimi, da vedem, ali smo strelali. Sem vedel, da se v redu. Sem rekel, če ste tako dobri, ko sem jaz, pa greste le z mano. Ne? Bili so v redu, visoki, taki fanti v redu, spali so v hemeke, gor, ki ni bilo prostora več. In sem imel že čez 45 ljudi na barki gor. Ne? Pa tako, ni bila toliko velika barka to. Ne? In so v hemeke spali. In indijanci, ko so nam hrano prinašali vsako jutro, ne, so nam, ker jaz nisem nikoli šel neč nobene stvari kupiti. Vse smo dobili v džungli. In moja ekipa, ta ladijska kuhari, so odlično pripravili hrano, res vsakem častem peruancem, brazilcem. Ker to je bilo zame najbolj pomembno, da nisem imel dreske pa take stvari. Čeprav sem imel tudi za to tablete, meso, nekateri, sem jih jaz zdravil in so kar uspešno bili. Celo med, ta Američani, že več kaj sedem kaj izgubil zaradi dreske, pa sem tudi to ustavil in tako naprej. In, no, ti pirati niso odnehali, kaj se kjari bo napaden, sam to sem dobil na več indijancev. Indijanci so vse vedeli, vse, to so bili kot televizija. Daj, kdo, kje, vse. Vse so poznali, ker to so strahotne širjave, ti reke. To ni kilometr, dva, tudi desetine kilometrov je ta reka. Ne. In ko tam sonce zaide, strašna vlaga pade dol. In postane čist megla, ne vidiš nič. Vse mokro, si 100% vlaga. In seveda, oni imajo hovercrafte, imajo računalnike, GPS-e, oni so mojo pozicijo ladje čekirali, so jo što naredili, ne. Ne mora zgrešiti po GPS-u, to najdi vse. Sam jaz sem 3 ure kasneje že pozicijo menal, 15 mil gor pa dol. Ob 3 jutri pa še enkrat, nikoli nas niso najdli. In tako, čez dan pa ne napadijo, ker čez dan sem imel po obisku vsaki dan brazilske vojske, pa šli se z motornimi čevni, s helikopteri, če se je ok, ker brazilska vlada si strašno želela, da jaz Amazonko premagam. Ob taki medijski svetovni podpori, da se gori v Braziliji, Amazonki, da živim v gozdu in s tem namenom sem plaval, je brazilska vlada vse naredila, da me s to preplaval. In seveda oni napadajo vedno po noči. In tako sem je šel iz dneva v dan, šel do konca, parkiral in končal zgodbo. In velik del moje ekipe je zapustil ladjo. Jaz sem bil na barki takrat še, ladijska ekipa, bombati, security so še vsi ležali v hemikih.
In v meni si vtrej nekaj zaropota, jaz sem slišal nekaj zaropotal in sam slišim pom, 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 čist mečkem vrat odprem, to so se tako tavkli, kaj hodeč. In so pirati prišli s čevnom, potehom, splezan na ladjo gor, če še da nas bojo likvidirali. Sam te fanti, niti enega strela ni padlo, niti eden ni umrl. Oni so strašni z nogam, karate, jiu-jitsu pa to znajo. Z lokan strela, z orožjem, kakršni češ. To tudi jaz znam, ampak dobro, jaz sem plavavc. Znam pa to narediti, če treba. In so jih zmetali v vodo, so zbežali in je bil konec zgodbe. Konec Amazonke. Ne. Če bi kakšnega ubil, verjetno bi bila to pa svetovna zgodba. Jaz pa pomemben ne bi bil tako več takrat. Ne. Hvala Bogu. Tako da, končal sem na Easter Day, se reče, velikonočni ponedeljek, 7. april, ko je bilo... Baja, da je bilo okoli 700,000 ljudi. To je hojiško nogometna tekma na Marakani, ki je prijeten 120,000 ljudi gledati. Ne. Se kakšen je to dosežek, ne, Amazon? Ja, to, preplavadlih ni mislim, nogometna tekma. Ne. Pa še to, da je bil božiči ta ponedeljek, velikonočni. Uh-huh. In to ljudje so zelo verni tam. Ne. In ko so prihajali k mes, so mi hoteli dokent, da kdo sem jaz človek, iz kje ta človek prišel. Ne. Da mi prineso nekaj dobrega zdaj. To tako, ne, doživljaš te stvari malo drugače s temi ljudmi, ki drugače razmišljajo tudi. Ne. Jaz sem se vmes pojavil kot neki demon, tam motroci so bežali na vse strani, ko so mene videli. To sem, mislim, da v filmu tudi. Ja, ne. To je bilo tega dost. Ne, in neka prikazen, ki tam ben ne plava. Tam ben ne plava. Ja, sej, to je. Jaz, ko sem začel to organizirati. Pa še belca, ne? Pa še bel, so rekli, ja. Ta bo umrl. Ne, ta bo, ja. Se ne moreš premagati, to rekel, pa tako naprej. Ne. No, ben ne plava tle, ne. Ampak jaz sem najdel odlično konekcijo s krokodili, s temi bolj šark, morski bek, najnevarjši pes na svetu. To je tako zelo agresivan. Zelo agresivan, majhen, ampak ta te raztrga. Potem najdel sem orožje, kako plavati s piranom, s kendirujem, s te najbolj agresivno ribico, ki je agresivna na urin, plavati z električnimi ribami, 2-3000 voltov, skačem in vsem tem... Pajki, se reče spider, scorpions, škorpioni, ne, pa pajki. In to plavati s temi stvarmi vse. In en dan, da živeš v Amazonki, 12 ur, ne. Jaz sem mentalno bil tako močan, da se nisem nobenega bal. Ne. Sem najdel odlično vest od delfini, te dolke jih je dosti. Ampak ti si videl pod vodo? Nič, tudi svoje roke. Ne. Vsak zavesla je bil na pamet. Vsak zavisla. Samo nekdo je stalno mogel biti z mano. Navigator, ne? Navigator, ja. Imel sem odzad človeka, ki je vodil čovn, potem sem imel človeka, ki je imel orožje, bar za streljko ves čas na gotov. Ne tako, da moraš repetirati, ja. Ampak na gotov, sam za strelit. Če bi nismo niti eni živali ubil. In potem sem imel človeka, ki je vodil GPS, pa karte, pa to, pa nekoga, ki je na monitorju pisal. Kakaj je situacija, ne, koliko je ura, koliko hitro plavam, poprečje plavanja, pil boš, jedo boš, kva se kaj dogaja, kup televizijo gledal, ker vodi dolg čas, ne, kje boš te 12 ur nabijel, levo, desno, ne, pa da se ne bi nič dogajali. To je, mora biti kar zaposlen, to vsak dan. Pa ne spočeti, ko bi zmatr, nisem mogel vsak dan Iron Man narediti. Vsak dan en Iron Man narediti, jaz sem še zmatren spati, zmatren stati in to vsak dan, kjele so šli dol, vse, jaz, ko sem zaspal, to je bila loža, okoli mene, ko bi vod spal v jezeru, ker telo se regenerira, ko zaspiš. Hvala Bogu, da sem za par ur lahko zaspal. Nisem velik spal, pa par ur in je bila loža, to je bilo vse mokro okoli mene. Ne. Tako se utrujem, taka regeneracija. Ne. Ker pojedel sem, kakor sem mogel, kar sem dobil, pa vse sem skoraj 25 kaj izhojšal. Uma, da. Eno, sej. Ja, tako, grejo kaloreje, ne sem rabil čez 10,000 kalorij na dan, vnašal sem jih pa tam nekje 6-7,000, ne, več ostalo bilo se omenil, so vsaj njam. Ne. Nekje si omenil, so hitrejši od mene, niso pa nikoli bolj vzdržljivi. Ja, hitrejši jih je dost, seveda, ne, to sigurno ne, samo jaz ko srečam. Velik časa sem preživel na kitajskem puščavi Gobi, so se sprihajali s tem znamenitim Avstralcem, Kieran Perkinsom, ne. On je bil olimpijski svetovni prvak, svetovni rekorder tega slovitega Rusa Salnikova je rekorde potolko. Tudi naš Petrič ga je premagal v Splitu, 3.51 skor svetovni rekord. No, s Perkinsom so bila skupaj Jan Torp,
in tudi Torpedo so ga klicali, smo bili skupaj. In smo se pogovarjali, Samantha Riley, Mike Klim, Don Fraser, vse ta avstralski zvezde, avstralskega plavanja, vse sem spoznal. Tudi kup drugih, no, tudi Phelpsa, ki ga imam tudi v Ameriki. Moram reči, oni tako gojejo na spoštovanje do mene. Se nikoli ne bo nekdo meno, ja, jaz te pa nabijem na 100 metrov, pa premagam, pa to. Ok, te imaš svoje zgodbe, sem svoje zgodbe. Učili smo se drug od drugega. Ne? Mene zanimajo treningi, spoznal sem Toreckega, šefa, Ian Torpa, ki so z njim te kolajne naredila, žal je pokojni, je znameniti Torecki, tudi naš Vlado Čermak, s kjerim sem iznal, ga je zelo spoštoval. To so bile svetovne ikone trenerstva, recimo. Ne? In vsi ti plavavci, od njih sem se učil, no, s kjerim so vla vsak dan skupaj, so vse mlela treninge, to me je sprašoval v detajle sem mogel razložiti vsaki dan, kako ustanem, kako grem na trening, kaj pijem, koliko pojem, kaj po treningu delam, kaj vmes še drugo trenira, vse gimnastike, vse vaje, vse sem v dadu že razložil in vse mi je analiziral in mi povedal, tle zgubljaš čas, preveč treniraš, ne rabiš to, kdo dele, ono dele, to jej, ono jej, s takimi kilami treniraj, koliko boš štartal, imaj tu kil, pa to. Vse te, ne, čeprav doktor Drago Petrič, oče teh znamenitih plavcev, me je ogromno naučil. Pa tudi od Čermaka sem se veliko naučil. Tudi Dmitrij Mancevič, ki je žal pokojni, tudi od njega sem se dosti naučil, tega Belarusa. Ne. On je z Mankočem delal. On mi tudi veliko stvari povedal. Pa nazadnje niso bila več prijatelja, tudi ne. Zato, ker sem rekel, da narobno disciplino z Mankočem delajo, da bi mogel Mankoč plavati 200 krav in 100 delfin, ne 200 mešano, spoh v finale, v polfinale olimpijadne nikoli mogel prijeti. Na 200 krav in pa 100 delfin bi pa prišel. In ko sem to rekel, mi je rekel, zase se zanimaj. Potem pa nisva več komunicirala. Ampak tako, to je v profesionalnem steku, drugače pa v redu človek. No in tako sem se v bistvu veliko naučil tega, ne. Da imaš recimo en pristop, kako izpeljati tak projekt. Ker projekt moraš izpeljati. Jaz moram odplavati. Odplavati ni lahko. Mississippi so plavali, pred menoj mnogi, pa ga niso naredili. Donovo so plavali, so se utopili. Da ne govorim, Jangce, vsi so umrli. Nas so Kitajci lagali. Ko sem prišel na Kitajsko gor, namreč, jaz sem štartal v kraju, kjer ni bilo tujca. In doktor Janez Drnovšek je klical kitajskega predsednika, da so men dali dovoljenje, da sem lahko plaval, štartal tam, kjer Kitajska še ni vedela tojca. In ko sem jaz prišel gor, so gledali potni list, policaji, posite, ne, ki je bilo tok. In so se smejali, mi imamo velike nosove, pa vše, smo hecni za Kitajce. Ne. In ko sem jaz hodil tam, to so vsi stali, to je vse stalo, pa gledalo za mano. Ko sem pa jedel, ne, s tistimi paličkami, tudi drugi, smo vsi jedli, ne. In nesiš do ust, pa ti na tlo pade, ne. To so se Kitajci tako smejali. To je najbolj hecna zadeva, ki je moraš ljudem, da to so taki preprosti ljudje, srčni. No, tam sem jaz štartal, Yangtzek Yang. Bilo vse fajn, samo, ko sem pa splaval in ko sem ljudje srečeval ob vodi. Zame je bilo sreče, sem se Kitajsko učil velik. In ko sem sprašal Kitajce v tej reki, ko se dogaja, so mi sam vrat nastavili, tako kot nož, prav umrl boš, tako kot so vse pred tabo. Prav tleh je že veliko plavalo, so vsi umrli, tudi ti boš. Kitajske reke, Yangtzek Yanga, preplavati ne moreš. To so prehodi kanjoni, prehodi brzice, boš vedel, kaj bo. Vse to je res. To je huda reka. No, jaz sem bil odlično organiziran, veliko boljško, kar pa vsi oni, ne bom razlagal specifikacije organizacije. Tudi Šetina Pavle, ta naš gornik, žal je umrl pokojni, je tudi bil kot alpinist, 700 metrov štrik iz mano, če bi me rešvali z vode in tako naprej. In Yangtzek Yang se je spremagal. Je bilo pa hudo, recimo tako. Ne? Ampak skušam tako malo povedati tele obrobne stvari, ki jih ljudje niti ne poznajo toliko. Ne sam testo je plaval v tej svinareji. Je le preko 2000 parazitov, no, sem bil bolan vsak dan v bolnicah, vsak dan v bolnicah. Jaz, ko sem sedel na ladji, ko sem nehal plavati, moj pretesk je bil 180, na me zdaj bil 50, ko ga imam 45, 180 se ne umeril. No, ti je bilo vse zastropljeno, jeter, ledvica, notranji organi, polni parazitov in
Pelali so me v bolnico, da so me prepuca s česti pripravili za naslednji dan. Ne. In to so je poznali pol na jetrih, ko sem prišel v Slovenijo. Seveda. So rekli, človek Božji, kaj si dobornih stropov vase. Ne. In... To sta sploh živ še v bistvu. Ja, da si sploh še živ, ne, to, ker skeraš te stvari. Ne. Ampak glih, to je to plemenito, ne. Ti to na svoj telo daješ. Zaradi tega, ker reke so omazane. To je preko 2000 kemikalij. In kaj je problem? Ne? Recimo ganga ima še ameba noter. Ne? To je strahoten parazit. Se reče, če hočete shojšati, ali pa nil. Pejte v Afriko, v Kajro, spi pol litra nila, boš pol kele na dan, boš sigurno padel. To je garant. Ne? Ja. Samo kdo te bo rešil na koncu. Ver, ameba pripride v želodec, veliko ljudi je umrlo. Jaz sem plaval svetovni pokal že 78, 79, 80 leta. Smo bili vedno tekme tudi v Nilu. Sredi Kajra nasprot, Envar al-Sadat, ove palače. Jaz sem tudi njega spoznal. Predno so ga 82. leta na paradi aprila ubil, Envar al-Sadat. Bil je pokrovitelj častni prvega plavanja v Suveškem kanalu. Ko sem jaz plaval na prvem Suveškem kanalu in bil celo peti. In... Ko smo plavali to, da mi je bilo ogromno naših delavcev v teh krajih, Irak, Iran, Egipt so gradili, Aswan, sta Teto pa Nehru, sta odprla leta 70, ta znameniti Aswan 1, potem so še Aswan 2 naredili, potem so odprli leta 70 tudi z Džerdap 1, ki je bil Čevšesko, pa Tito, pol je bilo romunski, pol jugoslovanski. In seveda, veliko teh delavcev je bilo, teh Irak, Iran, Egipt, in sem prišel dol, sem spoznal te delavce. In so vedeli, da mi splaval Nil. So rekli, Nil, boš splaval in boš zbolel. In so mi dali tablete, ki se jim reče Mexaforum. In Mexaforum ne moreš danes več kupiti. In če bi meni dali na doping kontrolo, bi padel. Takrat ni bilo doping kontrol, ni bilo. Ampak jaz tudi vedno nisem, kaj jem. Jedel sem pa Mexaforum in preživel. No, od 32 moških, pa 16 žensk, jih je bilo 17 bolnic. 17 je šlo v bolnice, s strašnimi problemi, ki je ameba prišla noter. Je bil Poljak manj da 3 mesece noter. In je hojšel na dan, na koncu je sama kost pa koža. Pol kele na dan ga je malo, to ameba dela. Ne? No, in tako da, dobro je biti tukaj doma v Sloveniji, tle ljudje navedo, ki vsak WC po domači, vsak sekret, ko greš, lahko piješ vodo in je pitna voda. Tam to ne obstaja. Pa tudi Mura je si izjavil, da je zelo čista, da je pa lahko že skoraj pil, ne? Ja, Mura, jaz poznam Muro 70 leta, Donavo, to je bila kofe. Donava, Mura, Drava, to so bile najbolj svenske reke sveta tudi. No, sveta, tam se prejamo prav veliki bilo tega not kemikali, ne to kot Yang, Cik Yang, pa Nil, pa to, ne? Ker v bistvu Nil, to približno 80 milijonov ljudi živi okoli Nila in to je kanalizacija. Kreznica, direkt. To gre vse noter. In, no, Mura pa, to je bilo strahota. Ne. Zdaj je bilo 28 elektrarne, se še 4 naredili, je 32. No, pri nas je pa vodo pa ta zakon. Elektrarne na Muri. Avstrija ima tok, pa niti ni tuk dolga. 444 km. Ne. No, ja. Tam je sama elektrarna po Avstriji gor. Mrtva reka, ne? Mrtva voda. Ne? Mrtva. Ogromno kemikali. Danes je pa Mura pitna. Donava na Dunaju, je bolj čista, kot pa v hotelih voda. V hotelih, recimo, voda. Jaz sem imel znanstveno ekipo seboj, ki mi je spremljala in so mi to razkazovali v lončkih, ki so testirali vodo, kako čista je Donava. Dravo sem tudi plaval, ne. To je vrhunska voda. Res, se blato nekaj, je deš pa to, ampak kemična pa voda, to je čist čista voda. Ne. Dobro, Mura je malo daljša. Gre dol do Batine, tam pride v Donavo, desni pritok. In smo naredili tudi odlično zgodbo na Dravi takrat. Ja. Za konc, zdaj pa še povedati, zdaj pa sedanjost, prihodnost. Ja. Preplaval bom svet. Ja. Oziroma tok velik držav. Zdaj je to pa nov projekt, ki zaradi korone se je imal verjetno ostavo. Kaj je s temu? Ja, pač... Ideja je moja, ponovno. Ne. Jaz sem to že v New Yorku predstavil na tiskovni konferenci, ki je bila zelo odmevna. Namreč, ko bi ta projekt predstavljen, so prišli 2 milijardere, sem spoznal. En je Paul Keir, en je pa Richard Stone. So lastniki teh znamenitih newyorških klubov, baseball, American football,
prišel je Bel Blazija, župan, prišla je šefica World Trade Centra, prišla je šefica Komarine, US Coast Guard, vse so bile te ameriška mornarica, so prišli na mojo konferenco, velik medijev, Associated Press, Reuters, CNN, BBC bil, sem bil presenečen, no? Da so prišli kle, daj so mi ta znameniti prostor pod World Trade Centrum. In to je bila prva predstavitev za svet, plavanje okoli sveta in namen. Namen tega plavanja je seveda, da plavam pod svojim geslom za mir, prijateljstvo, čisto vodo in okolje, ki smo ga še kasneje dodali in tako naprej, za namenom, da oplavam cel svet. Mm. Ne, da bi zdaj tolkal rekorde ali tako naprej, čeprav bo posledično tudi rekord, ampak odločil sem se, da svetu predstavim oziroma bi sem promotor, kaj se danes dogaja z našo vodo, morje, ribami. Vemo, da je strahotna onesnažena s plastiko, predvsem pa mikroplastika, ki je najdemo pravzaprav že v čistih vodah tudi, da ne govorim, koliko mikroplastike je v ribah, ko greš kupiti ribe v ribarnico, ko se ribe narezirajo veliko plastike ženot, vemo, da to povzroča ogromno bolezni. Zakaj recimo danes imamo tok nekih vrst rakov, kup nekih drugih bolezni? Če gledate recimo enil, ki ga bom tudi plaval, ki ima preko 2000 kemikalij, amebon od ganga, za svinjane reke, Yangtze, Kitajska, Azija, ali ni veliko, majhen del sveta je čist, kjer lahko ti iz pepe natočiš vodo in piješ. Ali to, kar imamo v Sloveniji, to je luksus. Mm. To je prestiž. Jaz pravim, živeti v Sloveniji čez 20-30 let, to bo prestiž. To je Slovenija, Avstrija, Severna Italija, Švica, Nemčija. To je eno in isto. Zdaj se Evropska unija ni nobene meje več. Dobro, Švica ima še meje. Ne? A živeti v teh krajih, ljudje prihajajo, spoznavajo, pejte v Afriko, Južno Ameriko, Centralno Ameriko, celo Združene države Amerike, kjer živim, ali ne pitne vode. To se plastiku pijejo in plastika, voda to pi plastiko in ti piješ plastiko. Mm. To je bolezen na bolezen. Jaz sem zbral okoli sebe že veliko teh znanstvenikov, sem dal veliko poudarka na Slovenijo kot bio iz biološke univerze, NIP, ki naj bi to preko njih šlo vse naprej. Rad bi zbral vse znanstvenike tega sveta, kar obstaja, da svetu damo na papir, na dlan, novico, kaj se danes dogaja s svetovnimi morji, kaj se dogaja z rekami, kaj pijemo in kaj jemo. Vse jaz ne bom spremenil kaj, ampak ko bo začel v vrtcih, kamor pridem, v osnovnih šolah, v univerzah govoriti, ko bom predavanja delal iz ladje, kaj se svetom dogaja, bo začel folk drugače razmišljati. Ko jaz držim na internetu milijarde ljudi, ki me spremljajo vsaki dan in ko to novica gre preko medijev, to bo le zadeva, ki bo trajala nekaj let, da torpediraš z Evropsko unijo na čelu, ki bo 8,5 milijard evrov razdelila za ekologijo. Rad bi vedel, da bi še menj kaj dali za to, ne vem, če mu uspel kaj dobiti. In tako naprej, namreč prišel je čas, ko je treba nekaj reči, bila je globalna konferenca v Glasgowu, no, Rosanero, brazilski predsednik, je omenil mene za to Amazonko, sam tako mimo grede, se sploh ne opazim, ampak omenil je tudi moje ime. Jaz bi mogel biti, pa mi ni noben povabil. Tam se vedo ljudje, ki na globalni konferenci nimajo kaj iskati, nimajo kaj povedati. Ja. Na čelu z ameriškim predsednikom Bidenom, ki tam spal za mizo. Ne, vse ga ne kritiziram, ampak ne nazadnje na tako konferenco se moraš pa le malo pripraviti, pa kaj povedati svetu. Sem pa slišal tudi veliko dobrih novic, tako da en primik vendarle je. Ljudje so četali, ljudje so dobili novico, ampak ni to s tistim, kar jaz delam. Kar imam jaz na meni, ko grem v detalje, jaz grem v vsako rastlino, vsako ribo, ko jo odprem, jo seciramo, znanstveniki v prav faktor restamo in povemo, tole jeste, tole pijo, to smo mi naredili. Zbudite se, ne? Zbudite se. Mi gremo se svojo, gremo na vzdol. Denarja vedno več, zdravja pa vedno manj. Bolezni vedno več, ne samo COVID,
mi smo SARS, mi smo ptičjo gripo, mi smo vsega Boga že, Boga, kaj še vse bo. To je vse posledica onesnaževanja in vsega tega, kar se svetom dogaja. Mati narava nam je dala vse. Vse. Za super življenje. In kaj delamo mi? Mi bomo svojo mater uničili, ubili, mi bomo zamoreli, zadušili. Zemlja že vrača udarce. Vročena je huda. Strahotna neurja. V Ameriki so imeli vetrove do 250 km na uro. Lanske ti divjajo 347. To so orkani, ki rušijo vse pred sabo, cela mesta. Potresi so vse hujši, vedno večjih je. Tega prej tok ni bilo. Aj mati, narava je živa zadeva, voda je živa zadeva. Mi se naročujemo z vsega tega. Za nas je važno samo novica, kdo je milijon, kdo je najbolj bogat, ne? Kdo je najbolj bogat v Sloveniji, tudi najbolj na svetu, Bezos, Musk imajo 200 milijard. Jaz pravim, kaj boš s tem denarjem, rebiš? Ako še umrl, bojo trogo vrgli, pa kaj zlata, pa diamantoma, da kam boš to dal? Da je razstajala ljudem, od tistih, ki so ti dali, ki si dobil, da se te bojo zapomnili, naredi nekaj za ta svet. Tako, ne? Tako. Tako da, jaz bom te ljudi izzival na en način, na en tak prijazen, diplomatski, simpatičen način in seveda treba je pa začeti. Jaz se borim vsak dan za sredstva, kdo mi bo dal, kdo bo kupil ladjo, imam ladjo v Grči in 170 metrov dolgo me čaka in tako naprej. Še vedno, za karkoli sem se odločil, sem spelal projekt. Tudi ta projekt ni enostavn, ampak v moji glavi je zelo enostavn, resno. Zelo enostavn. Plaval bom pozdravil še atrakcije, da si bolj zanimiv, recimo. Grem čez Panama kanal, en najnevarnejših predelov na svetu, kjer je 6 ramp med Pacifikom in Atlantikom. Ogromno je notar, 80 km je dolgo in bom plaval med krokodili notar. Ni, vsak vlazen je notar. Ampak do zdaj vsi živalci so me imeli rade. Nekako. Znam plaval tudi s krokodili. Tudi s krokodili sem veliko plaval, noben mi ni vsekal. Šel sem celo tako daleč, da sem šel v Pokalpi v Peruju, v živalski vrt, preskočil v grajo, kar ne smeš, in sem šel med krokodile noter in sem se ga dotaknil, pa mi ni skočil. Si žival manj eno energijo dodatno. Ja, moraš imeti pristop. Moraš imeti pristop. Žival ni neumna. Oni deluje na podlagi tresljajev, vibracij. Ne vem, če ste tak grobijan, da ti mentalno si šibek, žival mentalno čuti. Jaz plavam zraven belega morskega psa, ki gobec kaže, ima strašne zobe. A bi plaval prsa na prsa z njim, ko ti gobec kaže, da ti bo roko trgal, pa tako naprej. Jaz se ga nič ne bojim. Jaz sem v Južnji Afriki, iz Robin Island proti Cape Townu plaval. To je 7 km po pol v mrzli vodi, ki imela 10 stopin, brez obleke. Pa zraven beli pes plava. Jaz se ga nič ne bojim. Vse moj prijatel. Ampak jaz imam ta občutek. On si, ti to res? Jaz to res. Čutaš to, ja. On zraven mene pride, pozdraviti me, me gleda, opazuje in tako naprej. Jaz gledam svojo pot po svojo. Ampak ti moraš vedeti, s kom imaš upravka. Pa kako se obnašati. Ne, kot sem prej rekel, sem šel po cesti, sem župnika svečal. Ne, sem rekel, hvaljen Jezus, mi je dobil spalico čez hrbet. Ne, ko sem pa pozdravil, hvaljen Jezus, je on pozdravil. Smo li prijatelji, to moraš tudi žvaldi tako delati. Ne. Vse, ko vidiš psa na cesti, tak zobje kaže, pa se ustaviš, pa ga malo tako pokličeš, ne, recimo, ne, pa začne malo po svoje, ne, nazadnje pa te prede, pa ti prst poliže, pa držiš roko, ne, pozga, naj dela, pa ti prst poliže, potem ne bo več zobje kazal, ne, recimo, kot ti, ko mu daš možnost, da je prijatelj tvoj, recimo, ne, moraš imeti način, da prideš nekaj, najdeš to, ne. Potem gremo v Nil plavati. Recimo, zakaj bi plaval Nil, staknul amebo, najbolj srano reko na svetu, plaval bom Gango, estuari se reče, to je izliv, prekolkoti, kjer so bolj šarki noter, to je najnevarnejših delov na svetu. Zakaj izzivati življenje, da bom plaval, ko je noca saj 100 pa 200 teh nevarnih psov na svetu. Vse isto vem. Zdaj me niso napadli, zdaj me niso vsekali, požrli. Bom šel v Yangtze Kiang, šel v Huang Ke, bom šel na koralni greben, ko imaš recimo, bom plaval Suez kanal, bom plaval Gibraltar, Korenski kanal, Gibraltar, potem La Manche, vse te atrakcije, no recimo koralni greben v Avstraliji. To
to je čez 2000 km dolga gmota. To so čudovite slike, sam koralni greben tudi izginja. Vedno manj ga je, dogaja se slabe stvari noter. In ljudje, ko jaz plavam, otroci v šolah rišejo, doma se starši pogovarjajo. Moraš prebiti, moraš to mejo prebiti, da otroci rišejo korale. Mm. Recimo tam pride ta znameniti si krokodil, ko se reče morski krokodil. Ne, recimo, ne. In to so po 100 let stari noter, ne. To je najbolj agresivni krokodil na svetu. Ne. Kako boš pa ti plaval z njim? Tam so kače morske, ki petkrat bolj strupena kot mamba. Vemo, kaj je mamba, ki ubila 10 ljudi, ko špricne. Ta morska kača, ko se te dotakne, gotovo, tam ne boš več oči odporosti na lico mesta mrtev. Ne. Potem so te znamenite meduzice, majčne, take milimetr, dva, i rukanči se imenuje. Pri piku se konec, moraš veniti. Če te dvakrat vseka, si mrtev, recimo. Ne. Potem so še druge meduzice, ki so tudi nevarne. So razni skati. Jaz to vse poznam, te stvari. Ti moraš naravo spoštovati. Narava je vedno, ko pravi master, vedno je zmagovalec narava. Ne. In če ti se ne če ti ne razumeš funkcijo narave, če ti ne veš, ko imaš upravka, da ti na silo z glavo nekam riniš v nekaj, ne boš uspel. Ne moreš. Ne. Tle si izgubil bitko že na štartu, recimo. Pusti, naj te narava Božja, naj psi s tabo plavajo, naj delajo tisto, kar jim je všeč. Jaz sem prišel sam na objekt, pozdraviti vas. Bodi del njih, ne? Tako, bodi del njih, gremo naprej, jaz naprej, vi se kar fajn mejte in tako naprej. Ne, ne moreš ti motiti ta ekosistem nekaj pa spremenjati. Ne? Pa da bi kdo, vse imamo rože s sabo jaz. Jaz lahko ubijem sadzga psa, krokodila. Ajde, do zdaj, niti enega še nisem. Zakaj pa bi ga? Vse meni je napadal. Čeprav, ko sem Amazonko plaval, jaz nisem vedel roke, lahko bi me za roko zagrabil. Pa not potegnil, pa me ne peč najdli nikoli več. Viš pa meni. Jaz sem recimo mentalno, jaz se pod vodo pogovarjam, klečem delfine, skozi delfine se pogovarjam. In ta žvalda ni naumna. Je pa spoh to kot pes, ni tako pač. Oni vejo, da jaz klečem delfine, delfini pa znajo krokodila ubiti, če bo meni napadli. Ali pa morskega bika. In jaz delfinem riben dajem, smo parjatli, skačijo, lupinge delajo. Skozi blizu mene, recimo. Ne? Zanimivo. Ne? Delfin, ravno tako veliki morski pes, tako parjazen, da mi na lica pride. Takole. Se mi dotakne, ga pobožam. Ne? Krokodil, morski pes, pa li tako velik. Pa te zgobec zobe kaže, recimo, ne? Morski pes sem kako te bo raztrgal. Ni to čudno. Ja, to je vse v glavi, recimo. Ja, ne? V glavi. Res je, res je. Mati narava je tako naredila, ne? Da nekdo je tako agresiven. Ampak vse smo ne nazadnje samo ljudje. Ne, tudi morski pes, ki je tak zelo, rekel, malo butast, brez pameti. Ne? Ampak to ni živ. A veš, tudi njega znaš malo prizemljiti na en način. Mogoče, če bi bilo več skup, da bi celo prijatelja postala. Ja, mislim, to je možno. Ja, ne? Ja, ja. Jaz sem plaval z orkami, ne? Recimo. Ne? Orka je zelo nevarna. Pazi, orka ti kitobijalec, ne? Si vredno mat zaradi tega. Ne? Orka te z enim udarcem ubije. In mene je 14 kamer snemal, ko sem plaval z orkami. Ne? Mogoče so čelo čakali, da bi me kakšna fino zadela. Ne, pa mi ni. Moš pa paziti, da nimajo ta malih zrav. Ne? Ko vidiš mečkene, beži stran. Umakni se, ne? Ker je pa, oni so pa, tako bi rekel, podzavestno, nagonsko, ne, je mati recimo zelo skrbna in skrbi za mladiče. Ona te noče ubiti, ampak nagonsko brani svoj teritorij in nasmeš jo motiti to. Ne. Zato, če boš prišel dosti blizu, te bo vsekala. Ne zato, da se misli nekaj, ne vem, sovražnika. Ne, neka grožnja, težka. Težka grožnja, ampak to je moje področje, to je prosto za moje tamale, mi se imamo fajn, mi tebe ne nucamo. Ne smeš drezati to, ne. Moš tudi to vedeti. Ne. Recimo na sinjega keta, jaz se lahko sedem, pa če se peč idem, pa ja. Me po vodi pelov čez tam. Me ne bo. Razen, da se ne boš tam usretna, da ste lukno vsedel, ko voda ven te bo zagnal. Ja, pa bej, da so enega potoplača, kao, da, so, da je preživel, kao malo želocu, no, da ga pa izpluva ven. A res? Ja, to sem pa broglih. Jo, no. Da v bistvu te, da moš paziti, tam so te ribe, ne, kaj oni jejo, tisto jato rib, ja, da ne zaplavaš tja, ker te dejansko lahko pogotne, ampak te ba je splune ven. Oni večino se preživljajo s planktonom ali pa z majhnimi ribicami. Ne.
tudi pred tis velik gobec in zajame. Ne, no, tudi... kar zajame, zajame. Tako, ja. Tako da, no, jaz se tega dogodka veselim na tak način in si zelo želim, da bi do tega dogodka prišlo enkrat. Denar je danes na svetu preveč, vse posod ga je preveč, to, ko ga izdej, ga še nikoli ni bilo. In z Majo Peron, no, ki mi danes tukaj spremlja, se trudiva res, da bi do tega projekta prišlo. Ona mi ogromno, ogromno pomaga, veliko se deluje. Pri organizaciji in pri sami te motivacije. Čas je kar huda name, ko se jaz malo zlažim, kaj pa to, kaj ne naredim, tako kot bi moglo, ki treba hitro ukrepati. Ampak sva dobro tem, mama podobne ideje, dobro mišljenje. In ona razume te stvari in mi všeč, da imam nekoga blizu, ki tako razmišlja kot jaz, ker ne nazadnje, če mene ni, mene mora nekdo zastopati. Ne. Prej mi je, sem večinoma s sinom delom, ki je zdaj precej zaposlen, se hčirko, ki so me zastopali vse posod po svetu. Tudi če meni bilo, smo govorili, sreje, če smo z istim čovnom pluli, no zdaj sem spoznal Majo, ona meni lahko zastopa, če sem ali pa če meni. Vem, da bo šlo barka v pravo smer. To je zelo pomembno. Ni to tako enostavno, da ti nekdo na dlan vrže, kaj bi pa delal, kako boš pa to naredil, zakaj pa to delaš, kaj bo pa drugač. Ljudje ti postavljajo kup vprašanj in ni moraš dati neki odgovor, recimo. Ne? Spoh, če najdeš kakšne investitorje, nimajo pojma, pol milijone imajo, ti boš plaval, ko je sveta, zakaj pa ne se to las... Kaj pa ne bi jadral, rešil, pa z motornim čovnom šel, ne? Zakaj boš pa glih plaval, recimo, ne? In ljudi moraš, v bistvu, človeka moraš prepričati, moraš mu dati nekaj, ne? Jaz bom plaval, zato, ker je voda, vodo rabimo, voda je naš kruh, naše življenje. Če ti na barki sediš, cigaro v ustih, z viskijem, s kavico piješ, s sončnimi špegli se voziš, nimaš benga občutka, da se kaj dogaja okoli tebe. Ali voda umazana, ali okoli tebe kit, ali borski pas, ali kače, karkoli. Barka, vse gre, če kaj vmes povoziš, kaj spoh ne veš. Ne? Ja. Tako nabre, ne? Če pa ti plavaš, lecbo, recimo, je pa to en popolnoma drugačen doživljaj. In s tem, da praktično snemamo to vse. Ne? To se snema dokumentarne filme od 5, 15 minut, 45. In te filme naj bi šli potem na festivale sveta. In kamera je zelo važna, kot v bistvu kot neki reality show a la Kardashian varianta, ne? Da smo praktično na očeh cele svetovne javnosti, vseh medijih, na voljo vsakomor, na voljo na vsako vprašanje damo odgovor, ker ne nazadnje, jaz želim biti resen promotor sveta, kaj se danes dogaja in sem 100% da če do tega projekta pride in ta projekt izpeljem, da ta projekt se bo, ko bo konec ali dobro začel. Ker odpiram tudi to, tako ima nam Martin Stay Foundation, ki bi naprej to zgodbo vodila. Namreč smo prišli res v čas, ko je pa treba te stvari na svetu malo spremeniti. Začeti spremenjati počasi. Ja, če ne bo mati narava povedala svoje. Ja, bo, se smo že veliko zamudi, pa vendarle, sej se delajo. Že te stvari na svetu počasi, sem pa kje, jaz bih pa rad združil. Ja, tako da tako postanemo, pa globalno naredil zgodbo tok, da bo res un mes apil. Da se povezujemo, da postanemo številčnejši, ki zdaj so razbiti. En je tam, en je na Švedskem, en v Britaniji, en nekaj v Avstraliji, vsak nekaj po svoje čara. Jaz bi rad, da skup pridemo, pa se usedemo, pa damo to nekaj na plan, razumeš. In vem, sem 100%, da v tem momentu se nam pridružilo tisoče novih ljudi, ki bo hotel, od univerz, vseh univerz sveta, ki bo hotel imeti direktno stik z nami, kar jim bomo seveda s tako ladjo, ki imamo tudi omogoči, se na zadnji notar je kazino, bazeni, kino dvorane, jaz sem na Amazonki imel strašne probleme, čeprav sem imel preko satelita in te možnosti povezal, ampak tam so take deževja, neurja, da ti prekinjajo. Medtem, kot le na ladji, bo to veliko lažje dobiti, se pogovarjati študenti z vsemi univerzami sveta, pa tako naprej. Ne? Znanstveniki, ki jih to zanima, ne? So predvsem biologi, kemiki in tudi nazadnje finančniki in tako naprej. Ne? Veliko ljudi, recimo, naj bi bilo vključeno v tak projekt. Odličen pogovor. Jaz
wow, ni kaj za reči dodatnega, razen še to, ker si rekel za to fundacijo, pa za to, da boš... Kaj bi rekel zdaj ti nekomu, ki je zdaj poslušal naš poslušalci in mogoče tudi se želi ukvarjati z maratonskim plavanjem, pa reči, jaz pa bi bil en dan Martin. Če mu lahko sam en nasvet, ne rabiva zdaj preveč okoli tega, ampak samo en nasvet, kaj bi nekomu dal, da bi lahko rekel, evo, to je najboljši nasvet, kar ti ga lahko dam. No, kot prvo bom rekel samo to, da plavanje je izjemno, izjemno zdrav šport. Lahko plavaš od začetka življenja do konca življenja. Jaz sem zdrav, vsi glidi po domače povedano mi funkcionirajo in to svetujem vsakomor. Plavanje je izjemno, izjemno zdrava in zelo mednarodna zgodba. Naj se naučijo plavati, naj gre v šole plavalne, naj se naučijo in ko bo še na morje, jezera, bojo uživali, da znajo plavati, ne samo, da se namakajo. To je kot prvo. Druge stvari, kot so prehrana, način in ko bojo prišli domov, se bojo lepo ulegli, tako prijetno čutiš tisto toploto po nogicah, te tako malo spava, recimo. In plavanje, poleg smoškega teka, nordijske hoje, to je eden najbolj zdravih športov na svetu, sigurno. Evo, lep zaključak. Dame in gospodje, z nami bil Martin Strel. To je bila prva epizoda v letu 2022. Leto bo nad vse zanimivo, zaradi tega, ker imamo dve noter in to pomeni, da bo zelo veliko novih stvari in da bo prebujanje. Tako da, Martin, hvala lepa, ker si bil z nami. Maja, tudi tebi. Filip, to je to. To je to, jaz mislim. A? Ja, obema, ne, res, hvala, ne, Filip, no, si kot češki minister za šport, Filip. Ja, tako, ne, res, hvala za povabilo, ne, danes napoveduje sneg, upam, da bo jutri bela Slovenija. Yes, to je to. Evo, super. Hvala. Hvala. Eno fotko bomo še naredili za na konc, a prav? A ja, pa poslušajte nas na vseh. Ja, to skozi pozabam reči. Porozabam reči. Ne, zakaj vam pozabam reči, zato ker jaz sem toliko nahajpan po temu pogovoru, zato da nem to montirati, pa da to še enkrat poslušam. Ampak res moram podariti, dejte prosim šerat, dejte lajkat, naročite se na naš kanal. Danes premierno pride s temu videospotom, s temu podcastom, tudi naša spletna stran v podcast.si bo premierno tudi tam ta podcast gor. Tako da to je to in se vidimo čez 14 dni. A sem prav? Odlično. Ok. A vidiš, evo, dobro. Bravo. Yeah. The Earth is calling. You have no more time. We are connected by water. Water is our life. The greatest marathon swimmer in the world. Guinness record breaker and promoter of peace, friendship, and clean waters. Who is this guy? His name is Martin Strel. In my life, I swam all over the planet, in more than 100 different countries. I made 5 Guinness World Records in rivers, like Amazon, Mississippi, the Danube, Yangtze. Now I know what my true purpose is. It's not about the record, it's about environment. Water is our life. But clean water must be our future.